Spoštovani, na kratko bi vam predstavil mojo najnovejšo knjigo Kako deliti dobrine. Danes v času vse hujše krize je po mojem mnenju potrebno razmišljati o novih idejah, predvsem na področju ekonomije, kajti to je področje, ki je potrebno največjih sprememb, čemu smo vsak dan priča. Namesto ekonomije, pohlepa, ki vlada današnjem ekonomskem in tudi družbenem življenju, sem jaz razmišljal v svoji knjigi o medsebojni delitvi dobrin kot novem razmisleku, konceptu in tudi novih idejah, s katerimi bi nekako ta sistem nadomestili. Pa obstaja upanje, da bi bila ta ideja tudi splošno sprejeta, recimo v Sloveniji ali pa v svetu? Nekaj stvari na tem področju se že dogaja, recimo ideja univerzalnega temeljnega dohodka, pa delitve storitev, tako da nekaj stvari se že dogaja, samo to je, bi lahko rekel, bolj v manjših skupnostih, tudi pri nas obstaja neki ideji, obstajajo kooperative, ki deloma delujejo po tem načelu, tako da glede situacije, kakršna je, sem jaz optimist in mislim, da so možne spremembe in da tudi bodo v kraju.